Vsak dober gospodar kdaj pri drugem mojstru poišče kakšen koristen nasvet. Dejan, živjo. Živjo, zdajči, zdravo. Meni so rekli, da si ti strokovnjak, ki mi boš znal svetovati za mojo kosilenco, ki jo rabim za domačo zelenico. Točno tako, Tajži. Povej mi, kakšne so pa želje. Dej mi povej, katera bi bila za tazga ta pravga deca? Malhica. Mogoče, katera je tista, ki je najbolj zmogljiva? Ja, vsekakor imamo jih ogromno, mogoče pa zate točno tale tukaj. To zgleda pa kar velika. Ja, je kar orang mašina in sicer tole je vrtni traktor. Zaradi svoje preproste in učinkovite uporabe je zelo priljubljen za vse tiste, ki želijo imeti urejeno okolico in pa seveda zelenico. Ta mašina ima dovolj zmogljivosti za naklonske terene in najbolj primerna za površine, večje od 3000 kvadratnih metrov. Je pa res, no, da zadnje čase je pa tudi priljubljena tudi za uporabnike, ki imajo manjše zelenice. Ne? Se je verjetno zelo enostavno vsest gor pa pokusiti. Ne? Absolutno. Prav zato, ker v bistvu je zelo udobna, preprosta in enostavna za uporabo. Zato verjetno ne rabiš izpita, ne? Ne, vsekakor ne. Lahko pa tudi na cesto ne smeš s tem, ne? Točno tako, točno tako. Lahko pa sam probam se vsest, da vidim kakšen je občutek. Seveda, kar izvoli. Ima 5-stopensko nastavitev višine. Možnost mulčenja trave tudi ima. Tako, da si njegov gospodar lahko sam izbere, ali naj mu pokošeno travo nameče na kup ali direktno v koš. Dobra zadeva in cena od 1300 do 3000 evrov. Dejan, zdaj so pa pri klasiki, se pravi električne oziroma bencinske. Za kakšne površine pride upošteno? Ja. Bencinske so vsekakor za srednje površine in srednje velike površine zelenice. Nekako za bolj območja, kjer je trava bolj gosta, se pravi malo trša, ker konc koncu bencinske poriva oziroma pomaga bencin. So malo glasne, ne? To pa res. Kar se tiče pa električnih, ne? Električni so pa v bistvu bolj za manjše površine. Tudi zelo cenovno ugodne. Zdaj predvidevam, da najbolj v trendu so pa akumulatorske verjetno, ne? Vsekakor. Leta in leta zdaj zadnja opažamo, da je v trendu akumulator, kar pomeni, da dejansko ni bencina, ni kabla, je samo baterija. So pa ključne tri prednosti pri akumulatorskih kosilnicah in to je prva, da je ready to use, pravimo tako pripravljeno za delo. Druga zelo pomembna zadeva je tudi z ekološkega vidika, se pravi zopet ni bencina, ni olja, pomeni, da ni izhlapnih plinov. In pa tretja je pa ta, da dejansko lahko kosimo tudi v nedeljah, ko sosed spi, ker je tiha. Največjo prednost pa boste tisti, ki se pri košnji ne radi dolgo časa zadržite, prepoznali pri tej napravi. Aha, to je to. To je to, to je robotska kosilnica, tako. Zgleda skoraj kena igračka. Dejansko je igračka, čisto enostavna za montažo in dejansko opravi delo namesto tebe oziroma namesto uporabnika, ki bi moral pokositi. Ne? Pri tolikšni izbiri kosilnic se ne bo težko odločiti za pravo. Izmed vseh možnosti pa se pri zadnji zagotovo človek najmanj utrudi.